Lepo pozdravljeni v Sladki akademiji. Današnja epizoda bo za ljubitelje kokosa, kajti spekli bomo tok sočno, tok okusno, tok slastno kokosovo torto, lejte jo. Skuštrena, rustikalna, tole vam bo ful všeč. Ta biskvit je res neverjetno enostaven za pripraviti. Tudi celotna torta pravzaprav je zelo preprosta. Biskvit je zelo sočen, se stopi v ustih, kar boste videli, morate nujno poskusiti. Krema je pa na osnovi kremnega sira in maslene kreme. Tole povrh pa doda res lušten izgled tej torti, skuštren kokosovi kosmiči, ki mora biti nujno popraženi. Čudovita torta, dajmo jo kar speči. Da se pa želim. Kaj na pajelo? Najprej se lotimo peke biskvitov. Moko dodamo v cedilo in jo presejemo. Poleg moke dodamo še kardamom, pecilni prašek, sodo bikarbono ter sol. Vse skupaj zdaj presejemo skozi cedilo v večjo skledo. Suhe sestavine imamo presejane. To moramo vedno narediti tako, da prezračimo moko in da enakomerno razporedimo pecilni prašek, sodo bikarbono in začimbe. Zdaj potrebujemo maslo sobne temperature in ups, jaz sem ga pozabil dati ven pol urce prej. En način, kako to lahko hitro storimo oziroma pridemo do masla sobne temperature je, da vzamemo tole strgalo in na te velikih, teh na te koncu, ki najbolj na grobo nariba, naribamo maslo. In ga potem ali pustimo v zunaj, ali pa damo zelo hitro na nizko jakost v mikrovalovno pečico. Maslo takole naribamo in počakamo, da se segreje na sobno temperaturo. Nato ga stresemo v skledo mešalnika in dodamo še sladkor. Maslo segreto, sladkor je noter, uporabimo tale lopatast nastavek, lahko je kovinski, lahko je pa, če imate takšnega silikonsko oblogo, je pa še bolje. Tole bomo zdaj stepali približno 3 minute na kar visoki hitrosti. Medtem, ko se maslo in sladkor stepata, vzamemo jajca ter jih ločimo na beljake ter rumenjake. Pri tem receptu bomo uporabili samo beljake. Rumenjake pa shranimo za kakšen drug recept. Beljake sedaj kar med mešanjem zlijemo v skledo mešalnika. To premešamo le toliko, da se beljaki povežejo. Nato dodamo grški jogurt ter aromo vanilije. Vse skupaj še enkrat premešamo. Kokosovo mleko dobro premešamo, ker vzgorje se nam bo verjetno strdilo, spodje malo tekočine, mi rabimo pa takole fajn kremozno zadevo. 240 gramov ga potrebujemo. Kokosovo mleko sedaj dodajamo izmenično s suhimi sestavinami v skledo. Mešamo toliko časa, da se vse sestavine lepo povežejo. Masa za biskvit mora biti taka res lepa in brez grudic. Masa za biskvit je pripravljena, poglejte, kako je fina in taka kremozna in take bele barve boste opazili, zato ker smo odstranili rumenjake, ker želimo čim bolj belo kokosov biskvit. Zdaj pa vzamemo dva pekača premera 20 cm, dno mora biti obloženo s papirjem za peko in namaščeno. To maso bomo razporedili na polovico in vse skupaj spekli v pečici. Približno 630 gramov nekje pa pride ena polovica mase. Da boste lažje razdelili na pol.
Maso za biskvit sedaj čim bolj enakomerno razdelimo v dva pekača in malce poravnamo z žlico. Sedaj gre pa vse skupaj v pečico. Oba biskvita prestavimo v pečico na sredino, brez ventilacije. Pekli bomo 25 do 30 minut pri 165 stopinjah Celzija. Biskvite pa vedno preverimo, če so pečeni, tako da vanje zapičimo zobotrebec in če pride ven čist, se piče. Biskviti so po pol ure popolno pečeni. Tole zdaj odstavimo na stran in pustimo, da se ohladi. Vmes pa pripravimo kremo, s katero bomo obmazali to čudovito torto. Zmehčano maslo, ponovno sobne temperature, stresemo v skledo mešalnika. Dodamo mu še sladkor v prahu ter vse skupaj pričnemo stepati z tole metlico oziroma z lopatko. Stepamo približno 5 minut. Ko je maslo takole posvetljeno, bomo dodali še aromo vanilije ter kremni sir. Vse skupaj samo še premešamo tako, da se poveže. Vkolikor se nam biskviti spečejo tako, da dobijo malce kapice, jo lahko odrežemo z nazobčanim nožem. Jaz bom to storil samo pri spodnjem biskvitu, zgornjega bom pa pustil takšnega kot je. Zdaj pa polovico kreme namažemo na prvo plast biskvita. Čez položimo drugo plast biskvita, zdaj pa vzamemo preostanek kreme in z njo obmažemo celotno torto. Ni nam potreba mazati zelo lepo in gladko, kajti na koncu jo bomo obsuli še s kokosovimi lističi. Ob straneh jo premažite le toliko, da se bo kokos gor prijel, povrh pa dodajte večji del kreme. Takole, torta pripravljena, biskvit sočen, kaj hodič, tale krema je tudi fina. Zdaj bomo pa tole oblekli še s praženimi kokosovimi kosmiči, takšni malce večji koščki kokosa, tako da bo fino skuštrana torta in res polnega kokosovega okusa. Če tole ne dobite praženo, preprosto samo v ponvi, malce popražite, tako da se čisto malce obarva in zadiši. Zdaj pa samo to damo povrh torte in okrog. Torto takole kar na grobo lepo posujemo s praženimi kokosovimi kosmiči oziroma čipsom in to dodamo tudi ob straneh, seveda, tako da bo torta izgledala fina in skuštrana. Lejte, koliko je skuštrana pa luštna. Zdaj pa tole prestavimo v hladilnik za par ur, da se fino vse osede, potem si jo pa privoščimo. Zdaj je pa končno prišel čas, da zarežemo v torto in si privoščimo en kos. Želim vam prijetno ustvarjanje in dober tek.